Med kulturnim programom, ki sledi, bo nastopilo pet folklornih skupin Slovencev, živečih v Münchnu, Torontu, Mendozi in Buenos Airesu. Slovenska plesna skupina Mladi glas Planika je bila ustanovljena leta 1947 kot del slovenske dramske skupine v Torontu in je nastopila tako po Ameriki kot Kanadi. Danes v njej sodeluje več kot 90 plesalcev in plesalk, starih od 7 do 28 let. Vsak od njih je ponosen na svojo kulturno dediščino in se veseli, da bo lahko preko te čudovite glasbe in plesa z drugimi še naprej delil svojo ljubezen in ponos. V prvem delu se bodo predstavili s plesom Belokranjsko. Thank you.
Slovensko kulturno društvo Lipa München je bilo ustanovljeno leta 1992, želja po folklorni skupini pa je dozorela 7 let pozneje, ko se je zbralo 20 članic in članov. Vaje so začeli pod vodstvom Darinke Čeč. Danes imajo 12 parov, med katerimi je veliko mladih. Plešejo gorenjske, štajerske in prekmurske plese v originalnih slovenskih nošah. Nastopajo tako v tujini kot v Sloveniji, med drugim pa so nastopili tudi na Oktoberfestu, Marijenplacu in Odeonsplacu. Danes se bo edina slovenska folklorna skupina, ki deluje v največjem bavarskem mestu, predstavila z venčkom gorenjskih ljudskih plesov. Thank you.
Program bo nadaljevala folklorna skupina Mladi glas Planika z dvema plesoma. Prav lušna je moja in Proti jutru.
jo primem, so si upal brze reži. Bom moce to znamnil, po bližnjih vasih. So si da poprosil, da smo pomlijo svojmi. Povsod, kjer so Slovenci razpršeni po svetu, lahko najdemo tudi slovensko šolo, kjer naši izseljenci vzgajajo mlade v slovenskem duhu. Prvi se nam bodo predstavili dijaki srednješolskega tečaja ravnatelja Marka Bajuka iz Buenos Airesa, imenovani Rast 39, kar pomeni roj abiturijentov srednješolskega tečaja. Gre za mlade, ki se ob sobotah zbirajo in se učijo slovenščino, zgodovino, etnografijo, verouk, svetovne nazore, slovenske pesmi in ostalo o Sloveniji. Danes se nam bodo predstavili s pesmijo o mladosti Biti zaljubljen argentinskega pesnika Francisca Luis Bernandeza
v prevodu Toneta Rodeta in Skanvalito, ki je ljudski pes argentinskega severa. Francisco Ruiz Bernardes. Biti zaljubljen. Biti zaljubljen, dragi, je najti pravo ime življenja. Je priti končno do besede, ki za kljubovanje smrti je potrebna. Je pridobiti skriti ključ, ki odklepa zapor, v katerem duša je jednica. Je zanje dvigiti se silo, ki te od zgoraj telja. Je dihati široki veter, ki ga nad mesom dihaš. Svet vzroka ran, vrha človeka. Je opaziti v drugih očeh, resničen pogled, ki te gleda. Je slišati, da v drugih ustih lastni glas globoko odmeva. Je odkriti v teh rokah toplino popolne bližine in spremstva. Je sutiti, da je premalena za vselej tvoje sence samota, pustinja. Biti zaljubljen, dragi, je odkriti, kje se družita telo in duša. Je v puščavi zaznati reke čisti glas, ki privabijo. Je vzreti morje z vrha stolpa, kjer so ostale ujeta leta otroštva. Je opreti žalostne oči, Ukrajino zvonov in štorke. Je zavzeti kraj, kjer žive skupaj višave in orožja. Je dati vsaki vrtnici postavo in jo prejeti v obenem od nje meča. Je čustvo zamenjati za pramen, ki se sprsi bila. Je obladati svetlo vidotnje, a v istem hipu biti suže in zubno. Je razumeti zamišljeni razgovor dal in srca. Je najti smer, ki vodi v nepredsedljive muzike kraljestva. Biti zaljubljen, dragi, je zagospodariti nočem in dnevom. Je me znemirjenimi prsti zabiti me v rano pravo. Je spomniti se Rapsilasa, ko ga zaznaš, ko bi ne cedil. Je brati, rodi, kar prve lasko te piše na nebi. Je skozi okno kmečke hiše, videti večernico. Je zreti oblak, ki gre s prižganimi ločmi čez kriv. Je jasno razumeti, da ni ločnic med spanjem in vedenjem. Je pozaviti, v čem razlika je med muko in radosti. Je slišati o polnoči pršavice iz pove pod rekuško. Je ljubljeni srca zaznati majhno lučko. Biti zaljubljen, dragi, je slato trpeti čas in prostor. Je neko jutro zdati skrivnosti od cvete in sadja. Je rešiti se sebe in biti združen z vsemi biti. Je ne vedeti, ali so lastne, ali so tuje oddaljene bitkosti. Je popeljati se po kalnih vodah, hudournika tesnove lezira. Je z nekom ne biti už sveta, a obenem tudi njega mrak noči. Je veselmeti in se razveseliti, da je še luna, luna. Je potrditi na duši in telesu, da je naloga biti človek manj težavna. Je reči vedno in nikoli več ni dar, odslej. In je biti gotov, dragi moji, da imaš nedolžne roke. Thank you.
Društvo Slovencev iz Mendoze je bilo ustanovljeno v letih največje naselitve Slovencev na tem območju 21. avgusta leta 1949 in danes šteje 155 članic in članov. Za svoje delovanje so zgradili slovenski dom in sicer izključno s pomočjo prostovoljnih prispevkov in prostovoljnim delom, predvsem mladih. Slednji so še posebej aktivni, saj organizirajo tabore, športne aktivnosti, dramske krožke in podobno. Prisluhnimo dijakom Društva Slovencev iz Mendoze in sicer slovenskemu prevodu argentinskega epa Martin Fierro in si oglejmo nekaj argentinskih plesov. Dragi slovenski prijatelji, spoštovanje, občinstvo, dober dan. Danes prihaja med vas že peta skupina mendoških maturantov. Smo potomci slovenskih očetov in mater, ki so se naselili na najbolj zahodnem predelu Argentine, potem, ko so se morali zapustiti svoj rodni dom po končani drugi svetovni vojni. Čutimo, da pripadamo slovenski in argentinski kulturi. Želimo vam jo predstaviti tako, kot jo živimo v daljni Mendozi. Pokazali vam bomo več argentinskih narodnih plesov. Med posameznimi točkami po recitaciji v slovenščino nekaj kitic najpomembnejši gaučovske pesmiške Martin Fierro. Napisal jo je argentinski pesnik José Hernández, najvidnejši predstavnik špansko-amerikanskega romanticizma. Martin Fierro, sem stopan, da bi pred vami pel kitare zgodbe svoje. Človek, ki v življenju gloje dan in noč ga muka izredna, kot samotna ptica bedna se tolažile, ko poje. Bem, pojoč bom more umreti in pojoč pod zemljo iti. O, pojoč potem stopiti Bogu pred oči v nebesa. Materi prišel iz telesa sem z usodo, pesmi peti. Zadovoljen živ obajti sem kot tiček svoje spletu, a otroci cvet pri cvetu rasli so v mojem boku. Kaj mi ostalo je, da v joku tožim sancat sam na svetu. Nežno jagnje se zavreja ovci, da ga zavaruje. Kravo, ki se oddaluje, te ne kliče, ona kima. Le nesrečni ga už ga nima, ki najbolj njegovo čuje. Pup njegov je rezovitost i opreznost mu zaščitev. Kon, njegova je rešitev. Paznik, budno mu okoje. Varuh, samo mu ne boje. Drug, pa kon, oster kot britev. Žalost je bežati iz doma, se podati v tuje kraje. Bolj ti dušo napolnjuje, nosijo te bolečine, kator vetr nasipine pesko, ko čez pampo fruje. Bratje naj držijo skupaj, prvi zakon ju postavi, zveza trdna, temelj pravi, da bo trden njih obstoj. Če med njimi ostane boj, kdo od zunaj vse podavi. Lo convido, hermano Víctor, si me quiere acompañar. Con toda el alma descanto a mis hermanos cuyanos. Y allá se va la primera para Twinto, los mendocinos, sanjuaninos y puntanos. Y para demás provincias y capital federal. Porque a todos nos cobija un pabellón nacional. ¡A la primera! Llévame hasta la casa, cochero, cuánto me cobras, por llevarme hasta la casa de mi comadre Paulina que vive en la vereda. No piense lo que me cobra porque el chino anda con plata. Hasta el carro culatero.
lleva coche. Ella me mira 20 cuadras, tiene un par de ojitos pardos que cuando miran atrás. Si usted gusta acompañarla tan larga la distancia, bailaremos una cueca y cantaremos tonada con algunos cogollitos y arroz y mi compadre. Para el compadre Miranda de bigotera y colada. ¿Qué le parece, cochero?
plesal cueco. Ta ples je soren sambo. Poznano je po vsej Argentini. Posebno izrazno moč pa je zadobil Mendozi, odkjer je naša skupina. To prevzame glavno vlogo dekle. Zato večkrat okroži fanta, da se pridobi njegovo naklonjenost. Plesalci in plesalke držijo v desnici majhno ruto, s katero rišijo različne figure v celih in polovičnih krogih. Sledilo je gato, mačo. To je star in vesel kreolski ples. Plesale so ga v družbene plasti že od cepitve od Španije dalje. Med plesom moški navidezno zasledujejo damo, si pridobi njeno ljubezen. Medtem udarja živahno z škorni do obtla. To je zapateo. Končno je ljubezen okronjena. Sledila je samba. Kreolska samba je različna od brazilejske. Argentinska samba je ples za ljubljencev. Fant nežno dvori dekletu. Ona to sprejme, a se še nekoliko brani. Ko se je dekle v vanj zaljubi, i fant položi na glavo rutico in na ta način okrona medsebojno zaljubljenost. V tem koreografskem plesu sta povzeta sinteza in razvoj ljubezni, ki si jo sleherni človek želi kot najpomembneje dejanje v življenju. Zelo važen pomen ima tukaj ruta, ki nemo pripoveduje o odnosu fanta do dekleta, ki si jo želi osvojiti. Ta zadnja je bila čakarera. Ta čakarera je vesel in živahen ples. Najverjetneje je nastal v Santiago del Estero, na severu Argentine. Ritem je razgiban in poskočen. Moški in dama plešeta v razpuščenem paru, medtem ko moški neprestano udarja s škornimi ob tla. Glasbo predstavlja kitara, violina, harmonika in seveda bombo. Zakončat bomo še zaplesali cueca norteña. Ta ples je iz severnih provinc Argentine, se je razbil skupaj s plesom samba. Iz starega španskega, ki se je uljeval v 18. stoletju v visokem Peruju. Od tam se je razširil v druge države Južne Amerike. Posod je dobil svoj resni pečat. Thank you.
Slovenska skupnost je v Kanadi zelo dejavna, saj živijo Slovenci v vseh kanadskih provincah, večinoma pa v Ontariju, Quebecu, Alberti in Britanski Kolumbiji. Njihova povezanost se kaže v številnih združenjih in skupinah, ki delujejo v tej državi. Slovenske skupnosti vzdržujejo svojo tradicijo, tako pa bogatijo Kanado in druge etnične skupnosti. Kot zadnji pa bodo dijaki slovenske šole Župnije Brezvadežne predstavili zgodbo o svetniškem kandidatu Frideriku Baragi, ki je v Kanadi oznanjeval Božjo besedo. Besedilo so ustvarili sami. Si? Brat. Študent. Prav. Prijatelj. Naročenec. Duhovnik. Jezikoslovec. Pomornik. Slikar. Pisatelj. Učitelj. Misionar. Vizionar. Škof. Branilec indijanskih pravic. Blažen. Slovenec. Škof Friderik Baraga. Na Dunaju je dokončal študij prava.
jer ovladao italijanski, francuski, latinski, nemški i angleški jezik. Pred seboj je imao rožnato budućnost kao odvjetnik. Toda že zaručen se je premislio. Odločio se je za njihovišnji kodic. Kotruhovnik na Gorenskem je v kratki dobi postal poznan po svoj priprosti ter spodbudnih vidiga. Izdal je zbirko molitev in nauko pod imenom Dušna Paša, ki je še danes upoštevana. Leta 1829 dobi Varga v roke knjižico, ki odločilno vpliva na njegovo življenje. Opisovala je žalostno stanje Indijance v Severni Ameriki in pricala duhovnike na umor. Temu plicu se je Varga odzval z velikim navušenjem in leta 1831 uspel v Severnu Ameriku. Napisao 32 knjiga. Njegova djela u očim pesem jeziku
su odlučeno ubivala na ohranića čega jezika. Čujem, minis Črban je da je 1886 se zapustio sve. Prebio je čas, da bi istremen i novi začetko. Bio je to čas, koji zvajne Slovenije, i šel je moš večerni hali. I zapisao se što greško s odobino je, kod velikan za redno. U ponos sem Slovencem, doma in po sredu. Spoštovani, prireditev je tako prišla k koncu. Zahvaljujem se vam za obisk in vas že sedaj vabim na 18. tabor Slovencev po svetu naslednje leto. Besedi vabim gospod Ivano Tekavec, ki je izrazila željo, da se zahvali organizatorju današnjega srečanja. Hvala lepa. Če dovolite, bi na tem mestu želeli se v imenu naših dijakov, v imenu starših naših dijakov, in v imenu samih naših mladih se zahvalili organizatorjem te naše turneje po Sloveniji, ki obstajajo dvotedenski tečaj slovenščine, teden dni obiska lepot in zanimivosti Slovenije, kulturni, našo kulturno dediščino, potem pa še spoznavanje naših korenin, to je pa obisk sorodnikov. V prvi vrsti bi se želeli zahvaliti Uradu za Slovence po svetu in gospodu ministru Bošaru Žekšu, doktor, če si približate, bi vam zelo radi izročili naše glasilo in skromno spomin na to srečanje.
popolni, je pa Društvo Slovenija v svetu, prosim gospoda Boštjana Vesolja, če se približi. Program na Jasi, poleg Dolenjskih Toplic. Jaz bi tukaj na tem mestu še enkrat se zahvalil našim gostiteljom, županu občine Dolenjske Toplice in veselo druženje. Še naprej.